tokrat v občinskem informatorju. Neurje na Ptuju močno prizadelo kmetovalce. Pohorje ima nov zemljevid in kartonček kulinarične transverzale. S humanitarno akcijo vnovič pomagali Galu. Pohorje Ultra Trail letos tudi za državno prvenstvo. Spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni. Današnji občinski informator začenjamo na Ptuju, kjer so minula neurja povzročila precej škode tudi na kmečkih površinah. Neurje na območju Ptuja in Spodnjega Podravja, ki je pred dnevi spet pokazalo zobe in Ptuj vnovič zalilo z meteorno vodo, je zraven odkritih streh, zalitih kleti in drugih poškodb na različnih objektih močno udarilo tudi po poljskih kulturah. Tako so najkrajšo prav gotovo potegnili kmetje, ki jim je neurje ponekod uničilo celoten pridelek. Moram reči, da po 37 letih službe v kmetijske svetovalne službi še takega uničenja zaradi toče dejansko nisem videl. Ne? In tu je dejansko, kjer stojimo, je nekje ta epicenter toče bil in praktično so čisto vsi posevki, ki so na tem območju zrasli, so popolnoma 100% uničene. Tako da to je problem. Problem je kmetij, ne? Strošek setve je okrog 900 evrov po hektarju in to je čisti strošek od 900 do 1000 evrov in v tem primeru praktično, če ni nobenega nadomestila, pa to je čista kmetova izguba. Kmetje bodo izgubo tako nosili na lastnih plečih. Živinorejci bodo morali uničen pridelek celo dokupiti. Ja, naši kmetiji je največ uničilo koruze, cirka 7 hektarjev. Zdaj gledam, da 3 hektarje je 100% uničeno, ostalih 4 pa nekje 50%. Tako da to bo velik problem nadoknaditi za krmo, za živino, ne, ker sem živinorejska kmetija, je kar velik problem. Zdaj pa setev koruze se mi ne zdi zdaj njih najbolj smotrna, ker je že malo pozno in ni potem veliki pridelek. Težko to, mislim, se spraviti celo tak daleč, da bi se lahko koruza silirala. Tako da, ne vem, verjetno bo treba nekaj dokupiti. Nekaj manevrskega prostora za reševanje letošnje sezone kmetje še imajo, čeprav je to zanje prav gotovo slaba tolažba. Izredno težko je, seveda tisti, ki imajo govejo živino, še lahko poseje kako travo, ki bodo jesen mogoče kako odko zraso, eventualno se še lahko preorje, taka zadeva pa seje kako ajda, tako da se vsaj kakaj minimalni dohodek dobi nazaj, drugače pa praktično ni rešitve, izguba za letošnje pridelek je izgubljen in praktično je čista kmetova izguba. Samo površina te nevihte je dejansko bila, mi ocenjujemo okrog 6 km širine in pa okrog 25 km v dolžino je ta uničenje oziroma ta toča bila, tako da je bilo uničenih okrog 5500 hektarjev. Po naših ocenah pa je dejansko na poščinah in pa vrtninah nastalo škode za 5 milijonov 990 tisoč evrov. Tako da to je enormno škoda tudi v kmetijstvo. Zavarovanih je približno le 30% teh površin, ostalo pa dejansko bodo kmetje nosili ta strošek. Žal v Sloveniji svoj pridelek zavaruje zgolj 30% kmetovalcev. Tak bi rekel, ne, cene v kmetijstvu so iz leta v leto nižje. Mi smo izostavljeni evropski in celo svetovni konkurence, celo marsikdaj je bolj neugodno za naše kmete, marsikdaj naše kmetje svoje pridelke prodajajo ceneje kot sosednji državah Avstrije, Mačarske, Nemčije, da ne govorimo o tem. In potem pri tako slabih kalkulacijah potem dejansko poskuša prihraniti nekaj tudi na te stroško zavarovanja, ki je kaj vem, to, od 35 do 45, celo 50 evrov na hektar, odvisno od kulture. In na ta način dejansko ne daj zavarovati, pač razkira. Mogoče vsako 10 let upaš, da se te bo kaj zgodilo, da se te ne bo kaj zgodilo, vendar situacija takšna je in tu je res država. Kljub temu, da država sofinancira 50%, pa še vedno te veliko naših kmetov kljub temu ne da zavarovati, ker so zavarovalne premije še vedno previsoke. Tako so kmetje po vsakem uničujočem neurju postavljeni v položaj, ko se sprašujejo o smiselnosti nadaljevanja svojega poklica. Kar se mene tiče, več ne razmišljam o drugi službi, ker sem tik pred penzijo, pa tudi, če ne bi bil, bi ostal kmet, ker sem pač celo življenje, edini moj poklic je bil kmet. Bo pa problem bolj za moje naslednike. Težko bom prepričal koga, da še se ne odloči za poklic, ker, kot vidite, težave so, katastrofe se dogajajo in to je težko prenesti, to moraš biti kar trn človek, da to preneseš. Jaz sem nekako to prenesel, zdaj pa za mlečere dobe, pa ne vem.
če se bi odločili, bi ostali na kmetiji, tudi nekaj ne silimo po sebi. Tako da. Če se ne bojo stvari izboljšale, ne vem za koliko ogromno, potem bo res kmetije začele propadati. In Slovenija bo verjetno uvažala hrano iz slabših držav, ki imajo dosti slabšo kvaliteto kot mine. Upajmo, da bodo občine oziroma država vseeno našle način, da nekoliko omilijo letošnjo izgubo kmetov zaradi neurja in tako preprečijo, da čez nekaj let dejansko ne ostanemo brez slehernega kmetovalca v naši državi. Pohorje ima nov zemljevid in kartonček kulinarične transverzale. Nov zemljevid vzhodnega Pohorja in kartonček Pohorska kulinarična transverzala sta nastala na pobudo Turističnega društva gostincev Pohorja in v sodelovanju štirih občin – Hoče-Slivnica, Slovenska Bistrica, Ruše-Maribor in Zavoda za turizem Maribor-Pohorje. Zemljevidom se bodo pohodniki in kolesarji lažje orientirali in s tem spoznali lepote tega dela Pohorja s kartončkom Pohorske kulinarične transverzale, pa degustirali pristno pohorsko kulinariko v kočah in hotelih. Turistično društvo gostincev Pohorja je že lansko leto izdalo žepno izdajo zemljevida, ki v nekaj mesecih pošla. To je dokaz, da je takšen zemljevid nujno potreben. Naše društvo si je tudi za letos zadalo nalogo izdajo razširjenega zemljevida s planinskimi in kolesarskimi potmi, na katere bi bile označene tudi naravne in kulturne znamenitosti vzhodnega dela Pohorja. Sporedno s to karto pa, da oživimo kulinarično transverzalo, ki smo jo imeli že v letu 2016. Zemljevid in kartonček so financirale štiri občine – Hoče-Slivnica, Slovenska Bistrica, Ruše in Maribor. Čeprav gre za majhen skupni projekt, je ta kljub temu pomemben. Mestna občina Maribor je pristopila k temu projektu in s tem dokazuje, da je v turizmu usmerjena v razvoj tega dela Pohorja, ker je Mariborska občina prisotna in da z velikim interesom dela na tem, da se intenzivneje in seveda vsebinsko povezujemo tako občine, kot seveda tudi ostali ponudniki. Naše sporočilo je, da upamo, da s tem projektom nakazujemo pot, ki jo v povezavi s Pohorjem želimo hoditi v naslednjih letih, in da strani občine Hoče-Slivnica smo pripravljeni in odprti za vse to vrstne pobude. Zelo podpiramo te zadeve in bomo zelo veseli in aktivno sodelovali tudi pri kakršnih koli projektih na to temo tudi v prihodnje. Zavod za turizem Maribor Pohorje je v projektu sodeloval pri zasnovi vizualne podobe, strokovnim svetovanjem, poskrbeli pa bodo tudi za distribucijo in promocijo zloženke in zemljevida. Zavod za turizem Maribor Pohorje je odgovoren predvsem za promocijo, za pomoč vsem akterjem turističnim na področju vodenja svetovanja in tudi tukaj smo v bistvu se vključili na koncu v smislu oblikovanja in podpore dizajna. Vse to, kar vidimo pred seboj, je seveda samo začetek. Na nas je sedaj, da bomo tudi pomagali pri distribuciji teh letakov in zemljevidov na vse turistične panoge in prav tako, da bomo v bistvu posredovali vsem trem občinam letak in zemljevid. Naknadno pa je seveda tudi zelo pomembno, da gostinci in vsi vključeni tudi spremljajo odziv, obiskanost, da bomo lahko v bistvu te rezultate tudi spremljali in naslednje leto stvari še nadgradili. V Razvojno-informacijskem centru Slovenska Bistrica pa so poudarili, da največjo priložnost v razvoju turizma vidijo v povezovanju razdrobljene turistične ponudbe in oblikovanju novih, zanimivih, inovativnih in kakovostnih produktov na področju vinogradništva, gastronomije, programov za najmlajše, športnega in kulturnega turizma ter prireditev. Vsi naši napori so nekako usmerjeni v to smer k aktivnemu preživljanju prostega časa na Pohorju. Sledimo pa tudi nekako trendom v turizmu, kot so večkratne počitnice, ki trajajo krajši čas, potem intenzivna doživetja in zato so v tej smeri torej nekako nastali vsi ti projekti. Nov zemljevid in zgibanka pa sta lahko pomemben in odličen začetek nadaljnega sodelovanja in nadgradnja dosedanjih prizadevanj in projektnih aktivnosti. V soboto je bilo pred dvorano Tabor v Mariboru precej pestro. Lahko smo videli paleto predelanih avtomobilov, se peljali z drift taksijem, igrali srčelov, se ostrigli, tetovirali, podpisali pogodbo z glasbeno založbo ali noreli na napihljivih igralih.
Vse to, da bi zbrali čim več prostovoljnih prispevkov za Gala Štefiča, ki se je rodil z deformacijo komolcev, samo je Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije ponovno, že drugič, zavrnil zdravljenje pri ameriškem ortopedu dr. Droru Peliju. Starši petletnega Gala so se zato odločili, da zadevo vzamejo v svoje roke in so tako organizirali že več humanitarnih akcij pod imenom Slovenija za Gala. Tako se je v soboto zgodil dogodek Meet to Cure, na katerega se je odzvalo lepo število posameznikov in društev. Če hočejo pomagati, če se ukvarjajo z takimi stvarmi, ko delamo danes mi tukaj, ja, znajo v ful velikem številu pač pomagati, se odzvati, pristopiti prostovoljno, tako da ja, znamo se. Dogodek je ponudil celodnevno pestro dogajanje. Obiskovalci lahko videli nastavljene avte, taksi, drift, nastopi Mrigo in Get, ki imata predstavitev nove plošče, Mito, Young Firefly, 616, potem stojnice z raznimi rekviziti, frizerja imamo tukaj, potem pol še bo Kar Limbo, določene igre in podelitev pokalov na koncu. Nad odzivom je bila presenečena tudi Galova mama, ki jo je državni aparat zaenkrat pustil na cedilu. Zato mora sama zbrati 120 tisoč evrov za operacijo v Združenih državah Amerike. O naši državi pa o našem zdravstvu imam zelo slabe izkušnje. Nič ne dam na njih. Ne. Vse sami, vse. Tudi Galvo zdaj za šolo potreboval tablico. Tablica prije 2200 evrov, kaj imamo ponudnike. Za WC prhe bo potreboval, WC prhe rabimo 3, ena WC prha pride okoli 800 evrov, tako da... In zato morate vse poskrbeti sami? Ja, to je vse samo plačeniško in vse moramo poskrbeti sami. Človek se sploh vpraša, zakaj pa potem se zavarovati zdravstveno v Sloveniji? Ja, zakaj? Vse smo že rekli, da dodatnega zavarovanja sploh ne bomo plačevali, ker ne vem, zakaj ga plačujemo. Še dobro, da se ob težkih trenutkih ljudje znamo povezati in prepoznati plemenita dejanja humanitarne narave. Za dobrodelne namene, za Gala fanta, da mu pomagamo, a ne? Zakaj pa ne? Če to gnarja zmečemo v avte, lahko tudi kaj drgem prispevamo, a ne? Če si neki prebivalec Slovenije, recimo v njegovem primeru, njegova mati plačuje potem takem zavarovanje, celo življenje za njega in za ostale otroke in takrat, ko najbolj potrebuješ neko pomoč, ne, od svoje države, tako kot v drugih, ne, pričakuješ, da ti bo, če ne, že celo krili, ne, recimo celo operacijo, da ti vse pridejo nasproti, mogoče polovično krijejo, mogoče zrihtajo nekaj, ne, ampak ker se to v naši državi ne zgodi, smo se pač mi odločili, da bomo mi priskočili k pomoči, pa mogoče, da se malo osvesti, no, zadeva, no, da se vidi, ne, pač, kaj je prav, pa kaj ni prav, ne. Gre za to, za dobrodelnost, ful mi je všeč, rad pomagam ljudem, saj si moramo med sabi pomagati, ker država nič naredi za to, ne. Sicer pa lahko Galu pomagamo vsi, kar iz domačega naslanjača. Mi sodelujemo z dobrodelnim društvom MAUS, lahko se nakaže preko SMS linij 19191 za 1 euro za Gala, pa 19195 za 5 euro za Gala. Lahko se tudi pošlje na direktno društvo od MAUSa, TRR račun, ko se najde na spletnih straneh. Drugač pa zbiranje zamaškov, zbiranje papirja, take stvari mi vse zbiramo, pa se to odvaža k ljudem, ki pač to odkupuje in se tudi na tak način lahko pomaga. Ne vem, da se zbere velika količina zamaškov, se pripelje k nam, pa mi to dalje pol in se pač to razmenja za denar. Tudi tak lahko pomagajo. Upamo torej, da bo Galovi družini željeni znesek uspelo čim prej zbrati in posledično petletniku omogočiti normalno in dostojno življenje. Pohorje skriva mnogo prelepih kotičkov, ki so ob strasti in ljubezni do trail teka prispevali k nastanku Pohorje Ultra Traila. Predtem se je tekmovanje imenovalo Trail Maraton Pohorje. Športno-humanitarna prireditev ima zdaj že 4-letno tradicijo in organizatori so leto začutili, da je čas, da se povzpnejo nekaj stopnič višje ali bolje rečeno kar nekaj kilometrov dlje. Na peti jubilejni izvedbi trail teka, ki bo 24. avgusta, so organizatori poskrbeli za popolnoma prenovljen koncept, nove trase in obljubo, da tekače popeljejo v kotičke Pohorja, ki bodo jemali dih. Tekmovalci bodo tako imeli na voljo 4 trase, 85-kilometrsko, 53-kilometrsko, 35-kilometrsko in 17-kilometrsko. Gre za to, da povežeš atraktivne stvari, tiste točke, ki jih želiš pokazati tekačem. To je v prvi vrsti, potem da povežeš tiste, ki konkretno na Pohorju tukaj živijo,
delajo, se pravi, povežeš koče in potem na koncu koncu tudi ljudi, greš mimo kakšne kmetije in tako naprej. Pa potem vodilo je bilo tudi, gremo čez zemlje, čim več občin. Vse za 85 km po Pohorju se to se zdi, nek se to prideš hitro, ampak ja, je pa kar treba narediti en krok. Ne. Pa jaz zagovarjam to, da je treba narediti tekačem prijazno prireditev. Se pravi, da jim ostanem v spominu, da so se imeli fajn, da so lahko tekli, ker trasa je težko, koliko se narediš sam. Sicer pa bo letošnji Pohorji Ultra Trail poskrbel za kar nekaj sprememb. Prva je vidna že pri imenu oziroma blagovni znamki, ki bo od letos naprej drugačna. Seveda pol pogovori, ideje, ki smo jih dobili, poleg tega so pripeljali do tega, da smo najprej glede na lansko leto se odločili, da bomo gorsko-kolesarski del ukinili in se 100% posvetili organizaciji Trailteka, ki velja danes kot ena najhitreje rastočih športnih panog na svetu. O tem pričajo tudi pač dogodki, ki se organizirajo širom sveta in pa tudi proizvajalci športne opreme se v bistvu zelo širijo. Tako da smo v bistvu nekako prišli do tega, da so potrebne korenite spremembe, da skušamo ta nivo, ki smo si ga pač v zadnjih 4 letih nekako naredili tukaj s tem dogodkom v Rušah in pa na Pohorju, da bomo nekako ljudem oziroma tekmovalcem dali dodatni razlog, da se pač se udeležijo naših tekmovanj. Tako da vse to je pripeljalo potem do teh odločitev, da tudi spremenimo blagovno znamko. Za novo celostno podobo je poskrbel Matej Dečko, ki je poskrbel tudi za vse promocijske materiale. Zmeraj, ko delam, pač pogledam, kaj je stanje v panogi in tukaj je ali je divja zver, ali so smreke, ali so gore v ozadju, ali so reke, ali je vedno neki tekač in meni je to bilo ono vse skup malo tak. Jaz sem rekel, moramo malo drugače narediti, bolj jasno, biti drugačni tudi v tem vsem skupaj. Tako da sem se lotil potem snovanja prvo seveda logotipa, ki je na koncu zdaj izpadal zelo podoben slovenski markaciji, ne? Kar ni bilo hoteno, ampak samo pozitivno tole. Ne? Tako da to je bil v bistvu želja neki odmik narediti, se distancirati od tega, kar je glavnina in je to. Z novo podobo je prišlo tudi novo sodelovanje. Leto so se organizatorji Pohorji Ultra Traila namreč povezali s športnim parkom Ruše. Jaz sem izjemno vesel, da jim je organizatorjem uspelo letos stvari na tak način nastaviti, ker to je kar ena ogromno tudi nekega, bom rekel, formalnih zadev treba rešiti, ne, ker so ceste v mestu pa take stvari, ne, da so pripeljali v bistvu dogodek sem na športni park, da upam, da bo tukaj našli tudi svoj dom. Mi smo jih sprejeli in jih bomo še naprej sprejemali z odprtimi rokami in nudili v bistvu vso podporo, ki jo imamo na voljo, ker konc koncu naša osnovna misija je, da nekako za svojo infrastrukturo, svojim znanjem, za svojimi programi nekako promoviramo kraj in vse ostale in pa seveda podpiramo tiste, ki pa tukaj delajo. In tukaj je res ena izkušena ekipa, ki vsako leto raste in se mi zdi res, da je se lepo poklopilo, da je to letos tak. Mi bomo pomagali vsekakor z nekim kulturnim programom, ker je to v času letnega odra, vso infrastrukturo, ki jo imamo tukaj, nekako bomo dali na razpolago, vključno z garderobami, recimo v našem bazenu, ki bo tudi tekmovalci imeli na voljo. Potem pa seveda vsa ta logistika nekako izpada zraven, bomo probali združiti moči in potem res skupaj en tak lep dogodek izpeljati, ki mislim, da bo glas Ruš in pa seveda vseh nas popeljal v 9. vas in še naprej. Atraktivnost dogodka je pritegnila pozornost Zavoda za turizem Maribor Pohorje, ki v tem vidi turistični potencial. Prireditve in dogodki v takšnih obsegih so ravno tisti, ki privabijo v našo destinacijo veliko obiskovalcev in s tem naredijo tudi več nočitev. Konkretno pa je Pohorje Ultra Trail ravno povezal v bistvu vse to, kar na Pohorju imamo v teh sodelujočih občinah. Pomeni vse deležnike, tako turistične ponudnike, naravne znamenitosti Pohorja in pa seveda potem vse ostale deležnike. Tako da je to eno, v bistvu bomo rekli, kot en produkt, ki je v nastajanju oziroma ki ga lahko uporabimo tudi za drugačne namene oziroma za pripravo turističnih cenovno vrednotenih paketov. Ob vsem tem pa so organizatorji poskrbeli še za dobrodelno noto. Že od prvega leta v bistvu humanitarna tudi prireditev,
saj od vsake štartnine, ki jo dobimo, 1 evro namenimo v tale sklad za otroke socialno šibkih družin. Hkrati pa imajo vsi tekmovalci, ki se prijavijo, ob prijavi možnost donirati želen znesek in moram res pohvaliti oziroma povedati, da smo presenečeni, ko v bistvu pri vseh prijavninah, ki jih dobimo, potem še vidimo 20 ali pa 30 evrov celo dodatnih za donacijo za tale skladne. Pohorje Ultra Trail bo letos tudi prvič pod okriljem Atletske zveze Slovenije. Se bo štel za prvo državno prvenstvo v trail teku. Pred prijave na Ultra Trail z določenimi ugodnostmi so možne do 31. julija, sicer pa se je možno prijaviti vse do začetka tekmovanja. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naši bližini. Zveza prijateljev mladine Maribor prireja ustvarjalne delavnice, ki potekajo vsak dan od ponedeljka do petka med 8 in 16. uro v Domu ustvarjalnosti mladih Maribor. Na Ptuju bodo vse do 19. julija na agrarni posesti Zeleno zdravje na Štukih potekale delavnice z naslovom Mali vrtnar. Poučne delavnice bodo otrokom približale svet rastlin, žuželk in vrtnarjenja. Spoznali bodo celoten cikl rastlinskega življenja in vse, kar je z njim povezano. Od sajenja semen do presajanja sadik, zelenjave in zelišč, spoznavanja rastlin, kompostiranja do vloge deževnikov, žuželk in ptičev v vrtovih. Toliko za enkrat. Spremljajte nas tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Lep večer še naprej in nasvidenje.